greva v smeri Dalmacije. Kar se sliša po radiju, da je totalen kaos po cestah, tako da prav, da smo se odločili, da gremo preko Kočevja v Vindnico, pa tam potem na avtocesto Hrvaško. Pot je fajn, vreme je krasno, lepi razgledi, tako da gremo čisto umirjeno počasi. Mislili smo pa iti po prvotnem planu v Dolomite, ampak vremenska napoved je tam katastrofalna, tako da smo rekli, gremo v Dalmacijo. Ampak zdaj se tudi v Dalmaciji slabša, ne? In si malo razmišljal, da bi šla, ker bo verjetno slabo vreme od ponedeljka naprej v Črnogoro, ampak ne morava iti v Črnogoro, ker imava 2 psa in eden izmed teh psov nima Titer testa na steklino. In to je pa pogoj, če se hočeš iz Črne Gore vrniti nazaj v Evropsko unijo. In ker tega nimava, ne morava iti, ker sicer bi najna Vivi morda ostala in postala Črnogorka. To pa nočemo. Glavimo, kličimo zdaj za Dalmacijo, upam, da bo vse šlo tako mora biti. Prva noč bo v Posedarjih, da se nas čisto izčrpal, ker pol jutro gremo že naprej v Omiš, tam bo kar en naporen pohod, pa pol sledi tudi več pohodov. Tukaj se zdaj vozva po teh kočevskih koncih, naravnost, fantastična narava, cesta tudi super, tako da res sam občudujem. Prvič se vozim po tej cesti in imam skozi usta odprte, tako da. Pridejo ena krasna cirkusa tudi, Sveta Trojica. Spodaj tukaj desno je pa Kolpa. Tudi cesta tale, super, sicer ozka, ampak nov asfalt, tako da fantastično. Sva prek Kolpe že na Hrvaškem, zapuščamo lepo našo in gremo v njihovo lepo. Še lepše. Smo šli tukaj skozi, Simon. Tu pa smo zdaj že nad mestom Omiš in počasi zavijava v te kanjone noter. Res narava krasna. Tam gor bi šel. Bi bilo v bistvu lepše tam gori, ne? Ja ne, ko pa pridemo čez tja na ono stran. To je Cetinje. Ful. Cetinje je to. Ja. Zdaj smo na parkirišču v Omišu. Greva na pohod proti Kuli, to je najvišji vrh na tej strani. Sicer smo zelo pozno, vprašanje, če nam bo uspelo priti gor, če ne bomo pa skrajšal, pa bomo šla samo odkrožno na Trdnjavo, ki je tule v zadnji, za tem hribom se točno sploh v bistvu tukaj ne vidi. Pričakujemo ene lepe razglede na Jadransko morje, na reko Cetinjo. Kaj gnjaviš? V bistvu pa ne vem, kaj naj čaka, no, predvsem zelo skalna, tako kot vidim tukaj na prvo oko. Ferate se bomo izognili, ker imamo pse, ker na 2 točkah moraš po lojtri iti gor, tako da to nista izurjene, pa tudi ne vem še, kako se ta malo obnaša v hribih. Tako da danes bo vse nekaj prvič. Lep je tale Omiš. Naj pa tu čaka še kar zanimiv pohod. In čeprav je šele pomlad, so temperature čisto poletne, pa tudi turistov je že kar nekaj. Čeprav verjetno je polet pa čist noro.
Evo, tu smo prišli na eno lepo razgledno točko. Sva na 440 višinskih metrov, čaka naj še 470 do vrha, pa približno 2 km. Mogoče nam celo uspe, ampak ne vem, je pa svinjsko vroče, tako da bomo videli, kako bomo z vodo pa z vsemu. Zadnji del me skrbi, ker je malo za poplezati, pa ne vem, kako bo smej. Evo, to je najtežji del. Ja, malo je bilo treba poplezati, ampak niti ne. Apala. Pejte naprej, ta zadnji del. Apala. Gremo, punce. Očitno tudi Vivi zna plezati. Ja, itak da, če je iz plezalne družine. Ah, ja. Takle, zdaj pa sva že skoraj na vrhu Kula. To je kaj? Najvišji hrib nad Omišem. Je v bistvu zelo naporno, ker so skale čisto take morske, špičaste, predvsem pa je strašno vroče. Ampak, ko prideš gor in ko vidiš to, pozabiš vse muke. Takle. Fenomenalni razgledi, super, ni nama žal, ne? Fenomenalno je. Fenomenalno! Ja, vsi smo navdušeni, ki smo se prematrali semle gor, ampak top, ja. Ja, fenomenalno je. Ja. Ali jaz sem mislil isto prvi put, mi živimo dol. A vi dole živite? Ali nismo tu bili? O, tako. A fenomenalno je. Prvi put, a ne zadnji put. Ja, staj, fantome! Evo, pa nam je uspelo priti na najvišji vrh tega območja, tukaj na Kulo. Koliko je 860? Mislim, da 867, nekaj takega. Evo, zdaj smo prišli nazaj po 10 kilometrih. Kar naporen pohod je bil, ker je bilo zelo vroče. Pa tudi skozi je bilo veliki naklon. Pa na koncu smo imeli premalo vode, ker smo mogli še oba psa fajn filati z vodo, ker je bilo tako vroče. Zelo skalovito je bilo, ne? Tako da si v bistvu nekako skakal iz skale na skalo in je bilo to zelo naporno. Tale najina psica, pudelca, 9 mesecev stara, pa ni imela nobenih problemov. Tako da v bistvu najbolj problematična sem bila tako kot vedno jaz. A ne? Ne, mislim, nisem bila tako problematična. Za svoje leta smo kar zmogla. Okay, no. Ja. Ampak je bilo zelo naporno. Naporno pa bilo. Pogledi zgor pa čudoviti. Tak. Nebeški, ampak tako bo se videlo pol na posnetkih. Tako da ja, v glavnem 1. maj uspešno zaključen. Ja, zdaj psa sta zelo lačna,
Ja. Midva pa v bistvu tako, saj jaz, tako utrujena, da niti lakote ne čutim. Del se bomo usedli dol, bomo pa kar gledali, kam bomo ušli. Ja. Zdaj smo pa že v Makarski pod Velebitom, pod Bijokovim. Parkirana sva tule pred Kauflandom, zaenkrat če tolerirajo avtodomarje, je pa verjetno samo vprašanje cajta, koliko časa še. Takle mi je žena pomagala, da sem ga stišal, da sem ga lahko parkiral, da nisem zadnjega konca odnesel. Zdaj pa gremo po enih peš poteh tule po Borovem gozdičku. Nabrali se bo tam 12 km, ker greva do Makarske, pa pol še nazaj, tu naprej tja. Tako da jaz mislim, da bo danes malo bolj lahek, pa bolj prijeten. Višincev ne bo, bo pa vseeno zelo vroče, ampak upava, da v gozdičku nekoliko manj. Lahko? To so agave, ne, ali kaj so? Ja, to so agave, ki cvetijo. To pa ne vem, če sem že videla. Vsaj v Evropi verjetno ne. V Afriki recimo. Tako, tu bom pa agave posnel nekoliko bližje, da se bo videlo, ker tam dvomim, da se je prej videlo. Takle cvetijo na tak način. To je verjetno cerkveno dvorišče. To je pa cerkev svetega Petra, ki so jo renovirali leta 1993 in izgleda zdaj tako, kot je izgledala v 18. stoletju. In nahaja se pa na mestu, kjer je nekoč bila zgodna krščanska cerkev iz 6. stoletja, z srednjeveškimi adaptacijami. Zanimivo. To pa. Koliko jih je tam dol, ne? Kako vse cveti bujno na to stran. Verjetno vse za srečo. Da skoči do vode. Tako je zanimivo. Zdaj smo se ustavili tole na eno kosilo. Prišla sva v pivovarno Hops Beer & Food Factory in moram pohvaliti tole pivo, res čudovito. Prva makarska pivovara. Ja, zelo dobro pivo, ima jih pa kar nekaj vrst, tamle sem gledal, ni da ni. Zdaj smo si še pa tele burgere naročili.
Ja, pulled pork burger. Ja. To nam zdaj zelo paše. In bova sigurno spet uživala, tako kot vedno, ker mi dva vedno uživava, če v čem, pa v hrani. To pa je za bogove. Klopca, to pa si spočiješ dušo, evo. Dobro, zdaj smo zaključila tale sprehod. Proti včeraj je bil to dan sprehod, čeprav kilometrov bilo več. 13 kilometrov se je nabrali, ampak smo šla po taki lepi poti do Makarske, pa pol še nazaj. Pa noter sva si Makarsko malo gledala, staro mestno jedro, ko je tudi zelo lepo. Pa tam sva tudi jedla. Se to smo tako posnela, tako se Ja, bo videlo. to sva posnela, ja. Itak. Drugače pa čudovite plaže so, krasni razgledi, vse je pa zelo pripadno, ne. Taki klifi so v bistvu, tako da sem se kar malo bala za Vivi, ker je ona najraje hodila tam čist ob robu, tako da sem jo dala potem rajš na vrvico. Ko pa smo prišli do ene čudovite plaže, ko sva mislila, saj jaz sem mislila, da ne bo nič ljudi, je bilo pa ljudi polno in ona itak spuščena, tako kot vedno, takoj zalaufa v vodo, je bila kar malo zoprna situacija. Ampak tak je. Ja, če mi imaš smo bili pse. njem zoprni, ne, ko smo se noter spuščali v morje, Ja. so nas malo grdo gledali, tako da pač tak je. Tak je, Tukaj če bomo imaš danes pse. parkirali, tam sta še dva avtodoma, pa tale moder, je tudi kao avtodom. Zaenkrat še tolerirajo tole. Verjetno, ker ni svinarije, da če bo pa kaj drugače poleti, jaz dvomim, no, ker zna biti tukaj masovka. Ker Glej, eni koliko znajo biti pravi kužkov. prasci, ne. Glej, koliko kužkov. Ja. Ok, to je to. To je to za danes, jutri pa nadaljujeva. Tole, zdaj pa greva na pohod, malo težji pohod tu nad Makarsko. Tudi zadaj gor proti Bijokovem. Sicer ne čisto na vrh, ker bi to bilo prenaporno, vroče je spet ko vrag. Gremo pa po planinski poti, tamle pod grebenom. Ne vem točno, kako se reče. Nabrali se bo tam 13 km, pa skoraj 900 višincev. Je pa tako, no, glede na vročino bomo videla, bomo sproti ocenila, bo šlo skozi ali pa ne bo šlo skozi. Ker ne vem, kak teren bo. No, ker jaz sem bila že vsa vesela včeraj, ko sem brala, da bo danes manj vroče, da bo maksimalna temperatura 21 stopinj in to menda ob 2 popoldne, ampak ne vem, zaenkrat zgleda precej drugače. No, vse pa, ko pred nas oblačnost Bomo pa nabira, videli. bomo videli. Mogoče se bo pohladilo. Ja, kaj naj povem, to je Bijokovski botanični vrt. Zgleda, da je odprt, brez vstopnine ali pa mogoče sam danes nobenega ni. Več pa ne vem, vse skupaj je pa Narodni park Bijokovo, ne? A je res? Ja, Bijokovo. To je zanimiva stavba, ki je klesana v steno noter. Teče se ji pa. Da vidimo. Tukaj se lepo vidi pred obnovitvijo, pa zdaj po obnovitvi. To je utrdba Kaštel. To je bila narejena proti Turkom, da so se lahko noter zatekli. Lepo, ne? Fajn so se imeli. Mislim, fajn. Se jih je bilo skozi strah Turkov.
Tako, zdaj pa greva tule gor v to steno proti Svetemu Juretu, sam ne greva čez do njega. Mislim, da greva tale Vošac, pa se pol spustiva dol v Makarsko. A tukaj le greva gor? Ja, tu gor. Te pa so markacije, vidiš? Tu se zdaj začnejo. V bistvu je pot boljša, kot sem pričakoval. Tako lepo je zložno narejena, ni strma, gre fajn cik-cak. Po drugi strani pa res, koliko truda so vložili v tole pot, vse s kamnom obloženo, da erozija ne uniči te poti. To je ogromno človeškega dela. Imamo pa tudi srečo, da je nastala koprenasta oblačnost, tako da je vsaj ne par stopinj bolj hladno. Recimo, Ne? super je tudi, da sta lahko zdaj oba dva psa spuščena. Ja. Mi je takoj lažje, ker lahko uporabljam palce za vzpon. Pa tudi za psa je lažje, ko jima ni treba skozi poleg hoditi. Ko pa one dve tečeta naprej, potem naju počakata, se včasih spet vrneta proti nama in tako se bo dalo tole zdržati. Ta današnji dan, ki se je začel precej stresno, saj sem je že skoraj obupala tam na tisti asfaltirani, žgoči poti. Ampak zdaj sem pa kar vesela, da nisva obupala in da je Simon tako kot vedno imel dobra živca, ker vsakič sred poti, tokrat pa že kar na začetku poti, imam jaz tako krizo, da bi kakšen drug tip bi verjetno popokal pa jo popihal. A se Rožic pa nisi slikala? Ne, nisem, ampak se bom vrnila. Ja, tako. Na tem placu smo se malo ustavili, malo dahnili. Malo pomalcali, se odpočili, poskrbeli, da je življenje spet lepo, ker tukaj je res krasno, senčno, trava, čudoviti borovci, res za uživati. Ja, tak hladen vetrč, glih tole skozi vleče, tako da je prav znosno. Zdaj pa nas čaka še kar strma pot navzdol. Do Makarske. 500 metrov naravnost, potem pa ful strmo navzdol do Makarske.
Ja, zgubiti moramo točno 800 višincev, ne, ker idemo na nulo. To pa ful. Ja. To pa res ful. Ja, tako da, ker pod noge. Shit. Ker smo spet čist brez domišljije, smo prišli nazaj v isto gostilno, kot smo bila včeraj. Ja, ampak povej zakaj. Ker je bilo tako zelo dobro včeraj in ker bi to občutek in okus želela ponoviti. Zato. Ja, pa tudi krasno, glih na poti je pri vračanju dol iz Biokova. Še zdaj ne vem točno, kje smo bila, no, glavno. Nekje gor na preko 900 metrov višine, Ja. v strašni vročini, ampak to je zelo fajn, potem razgledno, fajn je bilo. Ja, pot fantastično speljana, tudi čez ta skalni del, prepadni del, vsaka čast jim, res. Lahko greš dobesedno tukaj Čehe, ne bi mogel preganjati, če bi šli v pankah gor. Tako da, kar se tega tiče, je bilo fajn, ne. Ja, seveda. Tako enostavno. Je pa res, da zadnji del, ne, ko že misliš, da si prišel na cilj, pa je Alenka padla, ne. Ja. Se človek sprosti, pa je fertik. To se mi je zgodilo. A to so ene take male bojne rane, ni hudega. Ja, za Ja. spomin pa bo. Tako. Spomin in opomin. Ja, zdaj pa še razmišljamo, kaj si bo naročila za jesti. Jaz bom verjetno enako, kot sem včeraj, pulled pork burger in piriči. Jaz pa razmišljam med American burger pa med pico. Nisem se še čisto odločil. Bom videl. Ker imajo burgerje dobre, zato drugače bi itak takoj prešaltil na pico. No takle, pa sva prišla spet nazaj. Po moje, koliko ur je minilo? Da vidimo. 8 je, šla sva okoli 9, se mi zdi, ne? Ja. Ja. Tako da, in mi kaže, naredila sva 17 km, višincev 941. Bilo je... 14 km, 13 pa. Kaj? Ne, meni je kazalo drugače, 17 km meni kazalo. Glej, whatever, ne vem. Tukaj pejt, Vivi, tukaj bodi. Bilo je fajn, bilo je vroče, bilo je razgledno, bilo je vsega. In zdaj sva spet prišla sem nazaj, v našo hišico na kolesih, za jutri, ko je moj rojstni dan, pa imava plan, da se bova čilala, se pravi nobenih pohodov, ker tudi če enega dne pohodniškega ne bi po mojem niti zdržala. Ja, gremo tule v kamp, 9 km naprej. Jaz grem tule v Kaufland in ribe kupiti, bomo ribe pekla, tako da pa čisto easy. Sva pa tam gor šla, sedaj ne vem, če se bo videlo, ker je že malo temno, zadnja špura, kar naporno je bilo. Prečla sva to Biokovo po sprednji strani, tako da ni bil mačji kašelj, a ne? Ni bil mačji kašelj, ampak zmogla sva, tudi obe psici sta že zdaj regenerirani, zelo lačni, midva sva se prej najedla, zdaj pa je dosti vsega. Adijo, čau, konec.
Zdaj smo v kampu Virban, v kraju Trban, ne? Ne vem, Ja, na Pelješcu. na Pelješcu krasno. to veva. Krasna lokacija, prvi red do mora imamo tukaj. Obdana s palmami, kot bi bila nekje na Bahamih ali v Afriki. Morje kristalno čisto, res krasno, krasno. WC-ji pa tudi čisti, z obilico WC papirja, tako da to je res en takšen kamp v naravi, tisto pristno, česar skoraj več nikjer ni. Istočasno pa ima vse stvari, ki jih imajo Boni, fancy kampi, se pravi vodo, elektriko, čiste sanitarije. Gospa lastnica tega kampa, nisva jo še videla, menda ena Carmen, ki pride, kadar pride, ko pride, če pride, tako da jo bova še spoznala. Menda je zelo prijazna in zelo fajn. Bova pa videla. Ja. Pripravlja se k slabemu vremenu. Žal. Žal, ja. Tako da bova videla, bomo sploh uspela do mesta priti, a se bo prej ulilo. Po napovedi bi že naj lilo, ampak tok veter piha, da sproti odnaša. Bomo videla. Dobro jutro, kavica se kuha. Žena je že tudi na kafetu. Dobro jutro. V raju. Ne? Raj je tam. Pogled na raj. Ja. Res čudovito je tole. Psičke umirjene, ne? Ja. To je res dom in prvi red do mora. To sva Najbolj- vedno želela. Najbolj zanimivo je pa to, da po vremenskih napovedih bi zdajle tule moglo ful deževati. Pa je tako sonce. Ja, Pelješac. Evo, tukaj se zdaj sprehajamo po trpanskem nasadu oljk. Naredila bomo približno 13 km, tako krožno pot, pol se vračamo nazaj v mesto, tam, ko smo že včeraj bili. Imamo srečo z vremenom, ker je, tako sem zjutraj rekel, ves čas bi moglo deževati danes, ampak krasno vreme. A ne da? Ja, čudovito je in s tem, ko pihlja, saj ni toliko svinjsko vroče. Tako da danes bo verjetno ena zelo fajn pot, tudi nič ne bo višincev. Te smo že naredili v preteklosti, pa v prihodnosti tudi, če bomo neki. Psi uživajo, midva pa sva se tudi dosti regenerirala, da je fajn zdaj malo spet noge pritegniti. Ja, A ne? priprava na svetega Ilija, če bo šel, a ne če Če bo bo šel. šlo. Ja. Botanični vrt. Dej, Da se vidiš lovor pa vse to. ja. No, ne vem, a to lovor. S takimi razgledi si pa tukaj nagrajen,
če se ti ljubi malo peško hoditi. V zadnje je Biokovo, tamle je ena ladica, v glavnem vidi se tudi cela, ta del Jadranske magistrale, ki gre pod Biokovem noter. Včeraj sva se na oni strani vozila, v glavnem res čudovita pokrajina. Nikjer pa nobenega avta, nobenih ljudi nisva srečala. Vse ta lepota je samo za nas. Za nas, ki se nam ljubi v tej vročini iti na pohod. Ampak s tem res uživamo na polno stvari, izkušamo, ki jih drugi sploh ne vidijo. Zakaj ne? Ker se ne maknejo iz kampa, ki je pa sicer tudi prečudovit. Vse je tukaj krasno. Pelješac. Tale sprehod med nasadi oljk je bil čudovit in zdaj sva pa prišla na cesto, ki vodi v en prekrasen zaliv. Pa zapuščamo tale lep kamp. Vrila, kamp Vrila, Ja. ki naj je res povsem v čaru, s turkiznim morjem, palmami, prvi red do mora, res tako, kot si to predstavljaš v raju. In kar nisva se mogla nagledati te Po 100 lepote. metrih Zdaj zavijte pa greva desno. naprej oziroma nazaj v kamp Lavanda v Orebiču, kjer sva tudi že nekajkrat bila. Zavijte In desno. kjer je tudi zelo, zelo lepo. Je pa manj naraven kamp kakor ta. Tam je pač vse v terasah, ampak tudi čudovito. Povsod je lepo na Pelješcu.
Zdaj smo spet v kampu v Orabiču, kampu Lavanda in danes bova ponovila pohod izpred 2 let na najvišji tukajšnji vrh z fantastičnim razgledom na Svetega Ilija. Ja, Sveti Ilija je tam zadaj, tukaj je tisti špičko, pa je zadaj, to se vidi tukaj ta vrh, je na skoraj 1000 metrih višine, da je kar precej visoka zadeva. Vreme se bo izgleda res porihtalo, tako je bilo rečeno, v 10, da bo sonce, oblaki se umikajo, tako da tukaj vroče ni, kar se z tega vidika tiče, bomo imela krasen pohod. Parcela tukaj smo najdla, samo odgovarja, senca je, v bistvu zelo fajn, vse imamo blizu, tako da smo zadovoljni tudi s tem kampom. Ja, moraš pa povedati o tem drevesu, to drevo čudovito cveti, je pa v bistvu zelo strupeno, vse na njem je strupeno, tudi tele kroglice tukaj, ne, ki jih je včeraj naša Vivi že kar malo začela okušati, tako da smo ji to hitro preprečili. Je smrtno strupeno, je živčni strup za pse, za človeka, medtem ko menda govedo pa ptiči pa to brez problema jejo. Zdaj sva že nad Orabičem, tam zadaj je Korčula, mesto Korčula se vidi, pa ta trajekt, ki vozi na tej liniji Orabič-Korčula. Zaenkrat se vreme tudi kar fajn rihta. Prele naj je rahel dež dobil, tako da je za osvežitev, ampak zdaj se puče. Meni je bilo zelo fajn tisto, ko je malo kapljalo. Ja. Res fajn mi je bilo. Zdaj sva pa že na višini 720 metrov, mislim, da tudi po dolžini sva že malo več kot pol naredila. Krožne, ne? Ker je treba še nazaj priti. Ja, ampak glej, to kaki razgledi. Noro. Čudovito, res. To me še malo pofotkala. Evo, zdaj smo prišli nazaj iz tega pohoda na Sveti Ilija. Nabralo se je več kot 17 km, 1200 višincev tudi. Sreča pa ni bilo prevroče, da se je dalo kar hoditi. Uživali smo v razgledih, v lepih dišečih rožicah, kakor da bi hodili po res takem barvitem skalnjaku. Zelo fajn je bilo. Ampak zdaj sem jaz čisto fuč, ostali so se pa že kar nekako regenerirali. Za regeneracijo bom pa dala spekel pleskavice, hladno pivo, čisto zmaga. Tako pa zgleda, če ima žena sposobnega moža, pride cel zjebon iz 1200 višincev naredi večerjo v 1, 2, 3. Odlično, odlična 15 minut. večerja. Odlična večerja, ja. Ker ta moški je tako sposoben,
vsem je boljši od mene, tako da se jaz niti ne trudim več, da bi bila boljša od njega. Tako da jaz se pustim od njega razvajati, pozna se mi, ker sem vsako leto debelejša, ampak da pa ne bi zamenjala tega možeka, to pa ne. Se me bo vračala, ko bom nepokreten, ko bom star, tako, ko mi bo rad brisala, tako da je to. Zdaj pa zapuščala to kamp Lavanda. To je v bistvu tudi zadnji dan najnega dopusta, jutri je še nedelja, zvečer pridemo domov, glavnimo, bilo je krasno. Fajn je priti takle malo na morčka dol, pa malo hoditi, pa malo uživati.